učence, ravnatelji in profesori, predstavniki organizacij in javnih uprav. V imenu organizatorja današnjega posveta Slovenskega raziskovalnega inštituta ter gostitelja Dijaškega doma izrekam vsem dobrodošlico na današnjem dogodku, ki so ga sooblikovali tudi večstopenska šola v Gorici, večstopenska šola Dobrdob ter državna izobraževalna zavoda Ivan Cankar ter Simon Gregorčič iz Gorice. Pozdravljeni res vsi, ki ste se odločili za sodelovanje na strokovnem posvetu z naslovom Z nižje na višje, izbira drugostopenske šole po opravljeni maturi v šolah s slovenskim učnim jezikom. Današnji posvet je vključen v bogat program dogodkov, s katerimi bo SLORI obeležil svojo 50-letnico delovanja. Jubileji so pomembni imeniki v delovanju neke ustanove, priložnost za pogled na opravljeno delo in hkrati priložnost za premišljeno izbiro bodočih prednostnih nalog. S tem v zvezi dovolite, da v imenu Dijaškega doma v Gorici, ki je član SLORI-ja od njegove ustanovitve, čestitam raziskovalnemu inštitutu za vse bogato in za našo skupnost izjemno pomembno raziskovalno delo. Izsledki SLORI-jevih raziskav so bili v preteklosti vedno pomembno vodilo pri načrtovanju in izvajanju programov naših organizacij. Upam, da bomo v bodoče v še večji meri upoštevali strokovna dela in smernice edinega raziskovalnega inštituta naše skupnosti in jih obravnavali kot pomembne smernice našega delovanja in naše skupne strategije. Ob tej priložnosti bi se rada SLORI-ju, njegovemu direktorju Devanu Jagodicu in predsednici Sari Brezikar tudi javno zahvalila za vso strokovno pomoč, ki jo je SLORI nudil v teh letih Dijaškemu domu na področju oblikovanja in izvajanja jezikovne strategije pri našem delu z otroki in mladostniki, pa tudi na področju dela starši in jezikovne komunikacije starši. Tudi lansko odločitev našega doma, da bomo enostavnejša sporočila staršem pošiljali izključno v slovenščini, smo lahko uspešno izpeljali prav strokovno pomočjo, svetovanjem in na vse zadnje tudi moralno podporo SLORI-ja in njegovih raziskovalcev in članov skupine Jezik, katerim bi se danes rada še posebno zahvalila. Za uvodno razmišljanja predajam besedo predsednici Slovenskega raziskovalnega inštituta dr. Sari Brezigar. En lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz bi se rada najprej zahvalila Kristini. Kot je sama povedala, je med SLORI-jem in Dijaškim domom eno zelo dolgoletno, zelo plodno sodelovanje. In v bistvu je nam kot raziskovalnemu inštitutu to neverjetno dragoceno, ker lahko svoje poslanstvo opravljamo samo v sodelovanju z drugimi manjšinskimi ustanovami in malo je takšnih, ki so tako odprti, bom rekla, in s katerimi smo tako na isti valovni dolžini kot z Dijaškim domom v Gorici. Letos praznuje SLORI 50. obletnico. 50 let je taka dolga doba, ko že malo pogledaš, kaj si dejansko naredil, pa tako kot rekla Kristina, tudi razmišljaš, s čim se boš ukvarjal v prihodnosti. In ko sem malce raziskovala to našo 50-letno zgodovino, ena izmed tistih stvari, ki me je zelo presenetila, je takrat, ko je v bistvu nastajal SLORI, da je sploh nastal, do te pobude, da je prišlo, da je nastal SLORI, je v ozadju bil en zelo velik intelektualni potencial. Takrat so bile te zgodovinske razmere zelo zahtevne. Stvari niso bile tako, bom rekla, tako enoznačne, kot se jih mi učimo danes pri zgodovini. Si imel svobodno državsko zemlje, si imel cono A, si imel cono B, potem si ena država vzela eno cono, druga država drugo cono in bom rekla, tako preprosto pa se je dejansko zgodovina odvila. Ko pa preučuješ tisto obdobje 60-ih, 70-ih let, ugotoviš, da nič ni bilo tako samoumevno, da odnosi med državama niso bili vedno najboljši, so bili zelo napeti, da slovenska skupnost v Italiji je bila en tak trn v peti med tema dvema državama in da je pri, bom rekla, promoviranju interesu Jugoslavije, Jugoslavije oziroma takrat ta slovenski del Jugoslavije,
v skupnost vložil en velik intelektualni potencial. Pri levi ideološki opciji bolj v političnem smislu, ampak tudi desna ideološka opcija je pač prispevala ogromno v smislu razvoja kulture, šolstva in tako dalje. In nekje v 70-ih letih smo prišli do enega takega trenutka, ko se je pač nagrmadila perspektiva nekaterih pomembnih odločitev. Vprašanje je bilo pač novega zakona na področju šolstva, vprašanje osimskih sporazumov, kako bo zdaj potekala ta meja med tema državama. In takrat dejansko je ena skupina intelektualcev ugotovila, da so to velike odločitve, ki bodo na našo skupnost zelo pomembno vplivale v prihodnosti in da moramo biti pripravljeni, da ne moreš to početi tako, da se zjutraj nekaj spomniš in greš nekam zagovarjati, ampak da moraš biti na te zadeve zelo pripravljen. In tako dejansko je nastal SLORI kot nekakšen produkt te potrebe po strokovnih podlagah, zato da se čim bolje uredi položaj slovenske manjšine v Italiji. In ta zadeva se mi zdi zelo pomembna, prav ko govorimo o področju šolstva. Zato, ker področje šolstva pri slovenski manjšini danes je izjemno ranljivo. In zato mi je posebej pri srcu, da smo v ta naš niz dogodkov, s katerimi obeležujemo našo 50. obletnico, vključili tudi nek dogodek, ki se ukvarja z šolstvom, da smo zagrizli v neko perečo težavo, nekaj, ki nas boli, da se ne pogovarjamo o tem, kako lepe stavbe imamo ali kako se imamo fajn v šolah in kako super šolstvo imamo, ampak da dejansko zagrizemo tja, ker vidimo, da imamo neko težavo in da poskušamo se o tem pogovarjati in iskati neke rešitve. In to se mi zdi ena zelo, bom rekla, pomembna vloga raziskovalne inštitucije, ki mislim, da je na področju šolstva zelo dobro opravljala v preteklih 50-ih letih. SLORI je delal veliko raziskav na področju šolstva, Norina, ki je bila stebr tega raziskovanja tudi danes tukaj med nami. In se mi zdi ključnega pomena, da ohrani to vlogo tudi naprej. Zato, ker izzivi, s katerimi se slovensko šolstvo sooča danes v Italiji, so zelo velike, so verjetno večji, kot so bili pred 20 leti ali pa pred 30 leti. In podlaga, podatki, uvidi, ki jih lahko SLORI pri tem ponudi, lahko pomagajo slovenskim šolam, da lažje prebrodijo to situacijo, da lažje iščijo neke rešitve za težave, s katerimi se soočajo. Tako da jaz bi pri tem mogoče zaključila. Me veseli, da smo danes v takem številu toliko šolnikov med nami. Se mi zdi, to je neka popotnica za tudi neko plodno razpravo naprej. In ker imam tak zelo pester program, jaz mogoče kar prepustila besedo našim raziskovalkam, da nam predstavita podatke te raziskave, ki bo se danes. Še enkrat hvala lepa vsem, da ste prišli. Izkoristim priložnost, da povem, da novembra bomo imeli svečano slovesnost v naši 50. obletnici v Trstu, da bo v gledališču, da bomo imeli veliko prostora in da ste toplo vabljeni tudi tja. Zahvaljujem dr. Bretigarjevi za ta razmišljenja. Na vrste sedaj predstavitev obeh raziskav, ki je SLORI izvedel o izbiri drugostopenjske šole po mali maturi. Zaskrbljujoč pojav osipa vpisa na prehodu srednje na višjo šolo poznamo na Goriškem že vsaj 10 let, kot bomo videli v prvi raziskavi. Zato smo danes lahko zares zadovoljni, da smo kljub vsemu do teh raziskav prišli in da imamo končno nekaj oprijemljivih istočnic in smernic, da skladno s temi oblikujemo uspešno strategijo. Zato bi predala takoj besedo Alenki Verša, raziskovalki SLORI-ja, ki je od leta 2022, če se ne motim, odgovorna za to raziskavo in ki nadaljuje delo raziskovalke Norine Bogates. Poleg poglavja o trendih upisovanja, opremljenega seveda številkami, nam bo raziskovalka predstavila nov multidisciplinarni raziskovalni projekt po mali maturi. Prosim. Zdravo, torej lepo pozdravljeni. Danes vam bom predstavila ključne rezultate analize izbire drugostopenjske srednje šole po dokončani mali maturi v šolah s slovenskim učnim jezikom s posebno pozornostjo na Goriškem.
torej v prvem delu si bomo najprej ogledali trend vpisovanja, torej kako potekajo vpisi na slovenskih šolah v Italiji in v jezične slovenske šoli v Špetru. V drugem delu bom predstavila na kratko glavne izsledke projekta po mali maturi, sledile pa bodo še sklepne ugotovitve. Se razumela, se pravi, čujem za tehnično težavo. Torej, če prejdemo na kar na prvi del, torej na trend vpisovanja, na grafikonu si lahko gledamo, kako potekajo nekako vpisani na posamezni stopni šolanja. Zelena krivulja opisuje vpisana v vrt za slovenskim učnim jezikom oziroma dvojezično slovenskim italijanskim jezikom. Modra krivulja predstavlja vpise na osnovno šolo, oranžna na prvostopensko, rdeča pa na drugostopensko. Vsaka točka na vodoravni osi predstavlja posamezno generacijo otrok. Torej, če začnemo začetka, recimo prva točka na grafu predstavlja otroke rojene leta 83, ki so se leta 86 vpisali v vrtec, leta 89 na osnovno šolo, 94. na prvostopensko srednjo šolo, 97. pa na drugostopensko srednjo šolo. Kot lahko vidimo iz grafikona, je razdalja med krivuljami relativno majhna, kar pomeni, da je pri prehodu na vsako stopnjo bila izguba otrok dokaj omejena. Če dam par cifr, recimo leta 86 smo imeli 220 otrok upisanih v vrtce, okoli 200 na osnovne in prvostopenske srednje šole. Šolenje v slovenskih šolah je pa dokončalo 180 otrok, kar pomeni, da smo v povprečju izgubili 40 otrok. Iz grafikona mislim, da je kar razvidno, da je situacija v zadnjih 20 letih precej različna. Razdalje med krivuljami so dosti večje, kar pomeni, da se pri vsakem prehodu izgubi precej več otrok. Če recimo dam za primerjavo številke iz lanskega šolskega leta, torej govorimo o generaciji, ki je šolenjem začela leta 2012, v vrtce slovenskim oziroma dvojezično slovenskim poukom se je vpisalo 390 otrok. Od te generacije se je na drugostopenskem nivoju ohranilo 200 otrok, kar pomeni, da smo izgubili 190 otrok po poti. Imam malo tehničnih težav, se upravičujem. Torej, če si podobno ogledamo situacijo v zadnjih 20 letih, recimo slika na Tržaškem je precej stabilna, deleži prehoda se vrtijo nekje okoli 85%. Recimo, če dam podatke za lansko šolsko leto, se je 90% otrok iz slovenskega vrtca vpisalo v slovensko osnovno šolo, 85% učencev se je iz slovenske osnovne šole vpisalo na slovensko prvostopensko srednjo šolo in 95% učencev se je iz slovenske prvostopenske srednje šole vpisalo na slovensko drugostopensko srednjo šolo. Na Goriškem je slika malce drugačna. Recimo, če so deleži prehajanja med vrtcem in osnovnem na prvostopensko srednjo šolo dokaj omejeni in relativno zelo podobni Tržaški, se je predvsem v zadnjih 10 letih stanje v deležu prehajanja iz prve na drugo stopnjo
precej zmanjšalo. Recimo v lanskem šolskem letu se je iz slovenske prvostopenske srednje šole na slovensko drugostopensko srednjo šolo upisala slaba polovica učencev. Še pa številk, ker mogoče ti deleži, ko so malo tako, se človek zlahka zmede. Če govorimo o generaciji otrok, ki se je leta 2001 upisala v slovenske vrtce na Goriškem, imeli smo 114 otrok, šolanje je na slovenskih ustanovah dokončalo 63 otrok. Izgubili smo torej 50 učencev, kar pomeni 44% populacije. V lanskem, generacija, ki se je v lanskem šolskem letu upisala na drugostopenske srednje šole, pa izguba je bila kar večja, torej izgubili smo 110 enot oziroma dve tretjini šolske populacije. V zadnji vrstici je še slika letošnje generacije oziroma generacije, ki si je letos upisala na drugostopensko srednjo šolo. Podatki pa niso dokončni, sicer pa kaže boljšo sliko od lanske, recimo. Torej, kot smo videli na prejšnjem grafikonu, je pojav SIP-a najbolj opazen pri prehodu iz prve na drugo stopnjo šolanja. Zaradi tega je nastal projekt Po mali maturi, ki ima kot glavni cilj prav raziskati razloge, ki vplivajo na izbiro drugostopenske srednje šole. Torej, projekt je longitudinalne narave, izvajalec je SLORI v sodelovanju z ravnatelji prvostopenskih srednjih šol slovenskim in dvojezičnim slovensko-italijanskim poukom. Glavni cilji so, kot že rečeno, pridobiti v pogledu zadovoljstvo učencev z dosedanjim šolanjem, raziskati, kateri dejavniki so vplivali na izbiro smeri in še predvsem na jezik nadaljnega izobraževanja ter preučiti pravzaprav razloge, ki na to vplivajo. Metodologija je naslednja, tretješolcem smo dali anketni vprašalnik in so ga izpolnjevali v drugem polletju tretjega razreda, torej ko so se že upisali na drugostopensko srednjo šolo. Prvi dve izvedbi je vodila, kot je napovedala dr. Sara Brezigar, Norina Bogatec. V tretji izvedbi sem projekt prevzela jaz in bom nakratko predstavila izsledke tretje izvedbe na Goriškem. Torej, če nakratko opišem populacijo učencev, v izvedbi smo intervjuvali 91 učencev, velika večina učencev je obiskovala srednjo šolo v Gorici, ostali pa seveda Dobrdobsko. Po spolu so bili precej enakomerno razporejeni, sicer zrak je prevladal učenj ženskega spola. Večina otrok prihaja iz večjezičnega okolja, torej večjezične družine. Teh je 44%. Slaba petina otrok prihaja iz družin, v katerih je sporazumevalni jezik izključno slovenščina. Dvakrat toliko pa je takih otrok, ki prihajajo iz družin, v katerih je sporazumevalni jezik italijanščina ali pa drug jezik. Učence smo na to prosili, naj podajo oceno, naj sami ocenijo svoje znanje slovenščine in tudi italijanščine. Ocena povprečnega znanja se precej, oceni povprečnega znanja se pa precej ujemata, ni bilo zaznavnih večjih razlik. Učence smo na to najprej prosili, naj ocenijo, kako so bili zadovoljni svoji izkušnje na prvostopenski srednji šoli. Ocene so bile kar dobre, v splošnem. Pri tem so bili učenci najbolj zadovoljni z odnosom, ki so ga imeli s sošolci, ter s količino vloženega dela pri učenju. Najmanj pa so bili zadovoljni z uporabo didaktičnih pripomočkov, predvsem pa je izstopala mogoče razporeditev učnih ur, torej urnik. Kar se tiče vrste drugostopenske srednje šole, večina se je upisala na liceje, sledijo tehnični zavodi, redko kateri učenec se je pa odločil za poklicni zavod oziroma zavod za poklicno izobraževanje, ali pa gimnazije v Republiki Sloveniji. Kar se tiče kraja drugostopenske srednje šole, velika večina se je seveda upisala na Goriško, sledi Tržaška in Videmska.
Zanimivo je to, da so se učenci, ki so se upisali na Tržaško, na slovenske drugostopenske srednje šole, v veliki meri odločili za smeri, ki jih na Goriškem ni. So pa redke izjeme, predvsem kar se tiče znanstvenega liceja, na podlagi rahlo različnega predmetnika. Če pa prejdemo torej sedaj k bistvu mogoče današnjega večera, 55% učencev se je odločilo za drugostopensko srednjo šolo s slovenskim učnim jezikom, 45% pa za drugostopensko srednjo šolo z italijanskim učnim jezikom. Je rahla razlika v procentih, ker seveda niso sodelovali vsi učenci, recimo nekateri so bili bolani, nekaterih ni bilo v šoli ali kakorkoli, zaradi tega se mogoče procenti rahlo razlikujejo. Torej, kot pričakovano je domači jezik sporazumevanja kar vplivni dejavnik pri izbiri učnega jezika. Prisotne so precej velike razlike pri izbiri učnega jezika drugostopenske srednje šole, glede na sporazumevalni jezik, ki ga imajo otroci doma. Seveda otroci, ki izhajajo iz družin, pri katerih je sporazumevalni jezik izključno slovenščina, v dosti večji meri se odločajo za slovenske ustanove. Otroci z večjezičnega okolja se nekako na polovice, tako pol se odloči za slovensko ustanovo, polovica se pa odloči za italijansko. Recimo večina otrok pa iz neslovenskega okolja recimo se odloči za drugostopensko šolo z italijanskim učnim jezikom. Malce nepričakovanje, mogoče naslednji rezultat pri križanju izbire učnega jezika glede na samoceno stopnje znanja slovenščine ni bilo vidnih razlik, kar pomeni, da se otroci